Zadovoljna sem, ker okay, je bila tekma po poškodbi, tako da je v redu. Na začetku sezone nekaj poškodb, potem pa je vse skupaj dobro steklo, tako kot mora. Kako pa ste zadovoljni z letošnjo sezono? Letošnja sezona je bila v redu, ampak pač tehnika se mi ni poklopila. Tako da pač upam zdaj na to, da bo se na teh zadnjih tekmah še to pokazalo. Ste tudi na vrhu lestvice Atletske lige Telekom. Še ena tekma je do konca. Bo eden od izzivov končna zmaga v domači ligi? Načrtujem to, bom pa videla, kaj bo do konca se razpletel, sem pa zelo vesela. Kaj še sledi do konca sezone, kje vas bomo videli? Do konca sezone imam še ekipno v Ljubljani, pa miting v Ljubljani, pa verjetno še Zagreb.